Evo, še lep pozdrav tu. Danes imamo prvo Zoom srečanje v živo. Moja pot iz depresije, anksioznosti, bipolarne motnje, šizofrenije, paničnih napadov, strahov, obupa, žalosti, vloge žrtve, vloge ubogega jaza v današnjo srečno Natašo. Evo, srečno, radostno, veselo, polno upanja, polne vere, polno zaupanja. In moja pot do tu ni bila lahka, ni bila z rožicami poslana. Se pravi, nekje, če se vrnem nazaj v moje rosno mladost, pri 7 letih je umrla mamica. Danes jaz vem, ok, šla v drugo paralelno realnost in tako naprej. In kaj se je takrat z mano dogajalo? Dogajalo se je to, da jaz kot 7-letna punčka, otrok, sem videla, da je njej lepo, da je z njo vse ok, da ni čisto nič narobe, da je ona odšla, da je ona umrla. Težje je pa bilo za druge ljudi okoli mene, se pravi očeta, sestro, babice, se pravi mamico od mame in tako naprej, ne. In vsi ti ljudje so bili zelo žalostni, vsi ti ljudje so bili zelo potrpeni. Nihče se ni ukvarjal z menoj, nihče me ni videl, nihče, se pravi, moje življenje se je spremenilo čez noč. Čez noč sem rabila začeti kuhati, sem rabila začeti likati, sem rabila začeti pospravljati. Vsak dan sem ždela pred oknom in čakala, kdaj se bo mamica vrnila iz bolnice, kdaj bo vse tako, ko je bilo, a ne, po starem. Ko je bil pogreb, so mi pol kasneje povedali, da ravno ko so krsto devali v zemljo, v grobek, sem rekla, mami, lulat me tiši, ne, mami, gremo lulat. Se pravi, kaj vam tu hočem povedati? Nisem imela zavedanja, oziroma nisem vedela pri 7 letih, kaj to pomeni smrt. Zdaj vsak, to bi vam rada danes povedala, da želim, da kar danes govorim, je moja resnica. Vaša resnica je možno, da je drugačna. In ne rabite mi verjeti niti besede, nisem tu zato, da bi mi verjeli, pa da bi rekli, Nataša ima prav. Meni je pomembno, da vse to, kar jaz danes uporabljam, da vse to, v kar jaz danes verjamem, zaupam, sem predana raznim modrostim in resnicam. To so moje modrosti in moje resnice in nikogar ne posiljujem s tem in vsak naj najde svojo pot. Gre se pa za to, da v tisto, kar smo prepričani, ustvarja, kreira naše življenje. In bodimo prepričani v to, kar nam služi. In jaz vam bom zdaj povedala svojo zgodbo, ki meni služi, ki je meni v doprinos, zaradi katere je moje življenje danes lepše, ker jo dojemam na takšen način. In tu sploh ni zdaj pomembno, ali je to resnica ali ni resnica, pomembno je samo to, da je meni fajn, da je meni lažje, ker jaz v to verjamem. Ok, to sem še hotela vmes povedati. Je dosti razumljivo, napišite mi v komentarčke v chat, če me razumete. Gremo zdaj nazaj na teh 7 let, ja. Se pravi, kaj je bilo? Bila sem predtem, preden je mamica umrla, sem bila v bolnici pri njej, glavo imela povito, rekla je, kaj se učite v šoli, sem rekla abecedo, in je rekla, zdaj pa, ko jaz pridem domov, boš pa ti rabila mene abecedo učiti, ker je izgubila ta kratkoročni spomin. In za mene, v meni se je takrat porušil svet. Jaz tega nisem vedela, jaz sem to praktično peljala s seboj, ta občutek, ko se je takrat v meni zgodil. 35,
40 let, recimo, dokler nisem šla na hipnoterapijo, v kateri sem odkrila ta občutek, se pravi, kako sem se jaz počutila takrat, ko je mamica to izgovorila. To je bil praktično najhujši dogodek v mojem življenju. In zato jaz pravim, vsak od nas ima nekaj, kar rabi zaceliti, eno rano. Mogoče, ne vem, je mama kuhala, pa ste vi rekli, mami, se greš igrati z menoj, pa reka, zdaj ne morem kuham in je to vas prizadelo, je to vas, vi, ki živijo, lep pozdrav, zdravo, in je to vas prizadelo in v tem smislu je tudi to mene prizadelo. Takrat sem se v sebi noter tako zelo ustrašila, da je moje življenje od takrat dalje šlo samo še dol, po spirali dol. Se pravi, mi smo tu zato, da gremo v vortex, da gremo po spirali gor. Jaz sem šla pa po spirali dol. Začelo se je, oče se je zelo težko soočil s to izgubo, začel se je alkohol, začelo se je nasilje, začelo se je dretje, začelo se je jeza, začel se je obup, začela se je nemoč. In zelo hudo mi je bilo in zelo težko mi je bilo in ogromno travm in zlorab sem doživela. Ogromno. In nihče se ni z mano pogovarjal o čustvih. Verjamem, da tudi nihče se z vami tega ni pogovarjal. Se pravi, Nataša, kako se počutiš? A si žalostna? A je vse v redu? Nihče me ni nikoli vprašal, kako se počutiš? Kako si danes? A morda kaj potrebuješ? In zato je toliko pomembno, da mi, ko smo mamice, starši, babice, tete, vsak dan vprašamo svoje otroke, kako se počutiš, potrebuješ kaj, da se naučimo tega jezika čustev, se pravi izražanja svojih čustev. Ker čustva so vse, občutki so vse. Zdaj tisti, ki me že dlje časa spremljate, dobro veste, da se vse začne pri misli, vse se začne pri besedi. In misel na misel, ki jo nekaj časa mislimo, dovolj je 17 sekund, pride druga misel zraven, spet 17 sekund. Po 68 sekundah se iz misli rodi občutek, čustvo, občutek, ki ustvarja naše življenje. To je že popolnoma vse dokazano, nič ne govorim kar tako, imate dokaze od Wim Hofa, od dr. Joe Dispenze, od ne vem katerih avtorjev, vse, ko je to vse dokazano danes. Se pravi, zelo težko življenje se je zame začelo. Ni me bilo, nisem bila pomembna, nisem bila vredna, nisem bila videna, nisem bila slišana. V glavnem, vsak dan praktično sem gledala, se je izvajalo nasilje nad menoj. Jaz danes nikomur ne zamerim. Jaz danes sem svobodna, kot najbolj svobodna ptička na svetu. Ravno zaradi tega, ker sem odpustila, to ne pomeni, da jaz bi še kaj takega dovolila v življenju. Niti slučajno. Ampak sem odpustila in zaradi koga odpuščamo? Zaradi sebe, da se v nas naseli mir, spokojnost, sočutje. Danes razumem življenje, danes razumem, da sem vse to, kar se mi je zgodilo na svoji poti, nujno potrebovala, da sem danes tu, kjer sem, da danes pomagam ljudem, ki so nesrečni, žalostni, bolni, obupani, v nemoči, ki so v pomanjkanju denarja, ki so v strahovih, ki so v depresijah, šizofrenijah, paničnih napadih. In tudi tistim ljudem, ki že delajo na sebi in so že do neke mere srečni, pa gremo še po več sreče, še po več radosti, ko začnejo sodelovati z menoj, pa se vpišejo v moj program Pot do sreče in notranjega miru.
In težko je bilo, dragi moji, res je bilo težko. In ves ta vzorec pomanjkanja, vloge žrtve, ves ta vzorec, se pravi, bom rekla, ubogega jaza, vse to, kar sem gledala okoli sebe, sem se naučila in sem prevzela njihovo vlogo. To je zelo pomembno, da majčkeno tu zdaj ozaveščate, kaj vse ste pa vi tekom odraščanja prevzeli od vaših staršev, tet, babi, cerkve, šole, medijev, kar sploh ni vaše, kar sploh niste vi. Če vas zdaj vprašam na tem mestu, a veste, kdo ste vi? A veste, zakaj ste tu na zemlji? A veste, kaj je vaše poslanstvo, kaj je vaš dušni zapis, kaj je vaša pot? Pa mi komentirajte tudi spodaj. Gremo malo spit. Evo, sem že povedala, da imam jaz danes čajček moj iz zelišča, iz 1800 metrov jih nabiram vsako leto na Molički planini, to je pri Korošici pod Ojstrico. Napišite mi malo, dajmo se malo pogovarjati, če je razumljivo, kaj govorim. Ok, hvala. V glavnem, in tako je to, in moje življenje se je zrušilo. Nadaljevala sem v nasilne partnerske odnose, kar je čisto logična posledica tega, kar sem živela. Zame je bila ljubezen, zdaj te bom natepel, drug dan ti bom pa rekel, rad te imam. In to je bila zame ljubezen, to sem jaz poznala, druga nisem poznala. In lepo sem nadaljevala v take partnerske odnose, se pravi, polne strahov, polne manipulacij, polne groženj, polne nasilja. V prvem partnerskem odnosu se je rodil moj sin Jakob, ki je danes star 22 let, krasen fant, izredno sem hvaležna, da sem mamica, da mi je bil on poslan, da si je izbral mene. Iz drugega partnerskega odnosa, ki je bil še hujši, vidite, ker prvič nisem nič naredila za to, da bi bilo bolje, da bi se zavedala, da sem jaz odgovorna, da sem točno jaz tega partnerja pritegnila v svoje življenje, tega znanja, teh informacij takrat še nisem imela, sem drugič dobila še težje, narekovajih, učenje. Tam je bila pa še droga, pa je bil alkohol, pa je bilo res grozno nasilje, grozna manipulacija. Iz tega odnosa imam hčerkico Ula Nežo. Ja, hvala, Viki, hvala, Viktorija. Drugače pa, če da povem, tudi moje mamici je bilo Viktorija ime. Tako da, evo, glih danes se dogovorila, da začnem s pomočjo ene krasne osebe meseca marca pisati knjigo in naslov knjige bo Viktorija. Tako da, ja, živijo Suzana. A ja, veš, ja, lepo. Hvala, Viktorija. Tako da, ja, kje sem zdaj ostala, spomnite me. V glavnem, ja, se je rodila moja Nežka, zdaj danes ne dovoli več. Super, hvala. Super knjiga bo, kanalizirana, res, tako da enkratna zgodba bo noter. Lekcije nas učijo, ja, ampak ni treba, da jih ponavljamo, ne. Jaz danes vem, bom to pol povedala, kako jaz danes živim, ne, to je zelo zanimivo. In ni treba, da jih ponavljamo, če imamo ta orodja, zato pa jaz toliko dajem in devam s svojim YouTube kanalom Planet ljubezni, devam zdaj s tem brezplačnim Zoomom, vam vso znanje, vse informacije, kar ga premorem, boste danes dobili, upam, da bomo da bo tole podprl tale Zoom, da bomo toliko dolgo skupaj. In res samo dajem. S programom mojim ljudem spreminjam življenja totalno, ne. Tako da, ja, sprejeti odgovornost.
ko sem se totalno zrušila, ko sem bila z nežo v trebuščku, to sem zadnjič napisala, še zadnjič pretepena, vlekel me je po stopnicah gor za lase, to vse je gledal moj 12-letni sin, takrat Jakob. To je bilo grozno, jaz sem doživela živčni zlom, nisem vedela, kaj delam, odpeljali so me z rešilcem v psihiatrično bolnico v Vojnik. Nisem sprejela takrat tablet, še kar nekaj sem bluzila, kar nekaj nisem vedela, ne, to je to, ko ne vemo, kdo smo, kaj smo, zakaj smo, ko samo kar nekaj živimo in mislimo, da kar to, ko živimo, tak pač je in da tak pač bo in mislimo, da nimamo nobenega vpliva na svoje življenje. Mi pa ves čas vplivamo na svoje življenje, za svojim, tako se reka, mislimi, besedo, občutki, se pravi, ves čas afirmiramo, ves čas sami sebe hipnotiziramo, se pravi, 98% našega življenja je samo hipnoza, to rabite vedeti, 98% našega življenja je to, kar mi ves čas afirmiramo, ampak nezavedno, se pravi, zdaj pa rabimo obrniti in se rabimo zavestno, zavedno to začeti učiti in vaditi. Največ, to vam na srce polagam, kar sem jaz v svojem življenju naredila, da sem spremenila svoje življenje, je sprejemanje odgovornosti. Pol, ko je bila Nežka stara, se pravi, ostala sem na cesti, ja, zavestno življenje. Dajte besedo moram iz svojega besednjaka in jo nadomestite, se pravi, beseda mora imeti zelo nizko vibracijo. Nadomestite jo z besedo želim, hočem, lahko, to dajte, poskusite to in samo zaradi te besede moram se bo že vaše življenje zelo spremenilo. Ker moram je teža, želim si je pa lahkotnost in mi smo tudi, da živimo lahkotno, radostno življenje, polno ljubezni, sreče, radosti, joya, zdravja, okej. In tak je pol na visokih vibracijah. Kak pa do visokih vibracij, pa jaz učim, a ne, tiste, ko začnejo z mano sodelovati. Okej, in ostanem na cesti, pridem iz te psihiatrične bolnišnice, imam kužka, nemškega boksarja, sina, noseča, vzame me mož od sestre oziroma sestra v svojo hišo. Ni bilo fajn, misli so mi švigale sem tja, nisem se znala umiriti, nisem poznala tehnik za umirjanje, kot so meditacija, dihanje, joga, vaje sproščanja in tako naprej. In potem jaz v strahovih, v obupu rodim, ni mi bilo fajn, nisem bila srečna, nisem si želela tega, vam čisto pošteno povem, o tem ne pišem, to ne razglabljam, ampak zdaj vam čisto iskreno o svojih občutkih govorim, ko sem jih takrat doživljala. V meni so bili strahovi, kak bom, denarja nisem imela, strehe nad glavo nisem imela, nič nisem imela, ne. In potem mi občina pomaga z stanovanjem, luštnim stanovanjem tu v Žalcu, sestra mi ga pomaga opremiti, ker nisem imela denarja. In ja, in sem nekako 1 leto to furala. Zelo ne glih fajn. Pol sem pa začela nazaj travo kaditi, pa kaj malega sem že spet nazaj spila, se pravi, na tej moji poti sem se srečevala z alkoholom in marihuano. To je bil moj beg. Se pravi, jaz danes stojim za tem, da so vse opojne substance beg, ker si ne upamo pogledati v našo rano. Čisto nič drugega. Zato, ker tam boli. Zelo boli, ko še enkrat gremo pogledat. Ampak res mi verjamete, se splača. In pol, ko te ta velike rane zaceliš in ko se spet začneš s kako tehniko poglabljati vase, ne boli več in pol tudi ko boli, ti je lepo. Ni več, niti več hudo, niti več težko čutiti bolečino, ampak ti je lepo čutiti bolečino. In jaz, ko sem danes kaj žalostna, čeprav sem redko kdaj, ampak če sem, mi je lepo. Če sem danes v nemoči, mi je tudi lepo. Če sem, dobro, v nemoči nisem več, v obupu tudi nisem več. Zato, ker sem se že toliko naučila vseh teh tehnik in samopomoči, da ne padem več v taka stanja, ne. Tako da lahko rečem, da zdaj zadnji teden dosegam to, da sem
ves čas vesela, srečna, radostna, to sem si želela, ker sem slišala stavek, da se to da je to mogoče. In je res mogoče, vam iz prve roke povem. No, in pol je bila Nežka stara tam približno 1 leto in sem jaz mislila, kako bo, če se jaz vrnem temu partnerju nazaj in bo on videl Nežo, svojo hči, bo pa to vse drugačne. Ja, nič ni bilo drugače, še hujše je bilo. Tako da po 3 tednih, po 3 mesecih tega nasilja spet in vsega tega, kar se je tam dogajalo, dobesedno zbežim iz hiše z torbico v trenerki, brez dokumentov, brez denarja, brez čist vsega, brez oblačil, brez čist vsega. In grem na policijo vse to prijaviti. Takrat so mi pomagale, ena odvetnica, zelo pomagala, da ne grem v materinski dom ali v to varno hišo, ne spomnim se zdaj več in tega nisem želela. Takrat me je pol sprejel oče, v roku 1 meseca sem si našla najemniško stanovanje in so se začele pojavljati samomorilne misli. In so se začele pojavljati že prvi znaki moje depresije. In potem jaz kljub vsemu dobim stanovanje od občine in začnemo tu v Žalcu živeti. Jaz, moja hči in moj sin in kuža. In mi nisem bila v redu, bila sem v pomanjkanju denarja, hodila sem na Rdeči križ, na Karitas, po hrano, po oblačila. Tu v Žalcu imamo neko ustanovo, kjer imajo hrano s potečenim rokom, po tisto hrano sem hodila. Ko sta otroka imela rojstni dan, nisem imela kaj za na mizo dati, so mi prijateljice dale meso pa krompir, da sem nekaj dala na mizo, da smo lahko slavili rojstni dan. V glavnem, res je bilo hudo. In pol jaz padam vedno globlje v to depresijo, vedno bolj žalostne misli imam, vedno bolj žalostna sem, vedno bolj obupana sem, vedno bolj osamljena sem in ne vidim izhoda, nikakor ga ne vidim. In takrat sem hodila na ena predavanja in jaz jokam tam odzunaj eni ženski in rekla, a veš, kaj bi lahko ti iz vsega tega, kjer si zdaj, ko si čist na dnu, a si ti zamisliš, da bi prišla na vrh? In ker sem jaz zelo vizualen tip, sem si to predstavljala. In meni je bilo wow. In jaz sem njej verjela. Jaz sem zdaj čist dol in nekoč sem lahko čist gor, ko se bo to obrnalo. Ampak za to pa rabim nekaj narediti. Se pravi, rabim začeti drugače razmišljati, rabim začeti drugače govoriti, rabim začeti drugače občutiti, rabim začeti drugačne izbire delati, odločitve sprejemati in tako naprej. Ampak jaz vseeno iz tega obupa ni šlo. In začnem dobivati blodnje, ker sem bila že res čist na dnu in mi je bilo toliko fejst hudo. In me odpeljejo spet v Vojnik, mi dajo diagnozo šizofrenija, dobim injekcije, enkrat na mesec sem hodila po te injekcije, antipsihotike in spimo majčken vode, me dobro slišite, razumete, če vas karkoli zanima, vprašajte. Napišite v chat, pa vam bom odgovorila. Sem zelo vesela teh vaših komentarjev vmes. In se pravi, ja, še vedno danes trdim, da so mi ti močni antipsihotiki povzročili, oziroma ti antipsihotiki povzročili tako močno obliko depresije, ker vemo, da so stranski učinki antipsihotikov ravno depresija, samomorilne misli in tako naprej. Super, hvala, Mateja. In da to jaz danes rečem, če bi te tablete zdravile, potem bi vsi iz psihiatričnih ustanov prišli zdravi, nasmejani, novi. Okej, tako se pa šele takrat, ko jih začnemo jemati, kalvarija začne. In tako je bilo isto pri meni. Potem
ker sem bila čist na koncu, se pravi 24/7, sem imela samomorilne misli skozi, dragi moji, to je tako težko, da eden, ko tega ni doživel, verjamem, da ne more razumeti. Se pravi, res je to groza, ja, res je to groza. Se pravi, kar naprej, samomorilna misel, naredi samomor, boljš ti bilo, rešena boš, krivila sem se, kaj sem povzročila otrokom, kakšna mama sem, da nisem vredna ničesar, da sem en dreg, da se pravi slaba samopodoba, slaba samozavest, nisem se imela rada, sprejmem te antidepresive v zavedanju, da jih bom jemala samo toliko časa, kolikor da bom dovolj močna, da bom začela kontrolirati svoje misli. To sem takrat slišala, da se da, nisem pa še znala. In moja sestra, ja, hvala za ta komentar, res hvala, ja. In to jaz govorim skozi tisto, ne pozna tega občutka, ne ve, kak je. Zato jaz ne morem nekomu pomagati, ki, ne vem, jaz vedno rečem, Bog, ti imaš mene tak rad. Ja, tudi meni bi se malo to zgodilo, tudi jaz bi malo ostala brez otrok, če bi ga še naprej biksala, tako sem ga. Tako da smo čisto v istem, verjetno iz istega gnezda, tako da zakaj jaz vsak dan ljudem pomagam? Zato, ker jih razumem, ker vem, kakšna občutka, čustve, misli doživljajo. In zato sem tako dobra in uspešna na svojem področju. Ampak zdaj poglejte, jaz v najhujši depresiji grem k sestri, to vam še rabim povedati. Moja sestra veliko potuje in pol vse posod iz potovanj nosi sire, marmelade, salame in tako naprej. In ona naredi zelo velik narezek in reče jej, jaz sem takrat bila, zdaj sem kar fajn opotičena, takrat sem, ne vem, koliko kil sem imela, v glavnem kost pa koža sem bila. Ja, kost pa koža sem bila in bomo tudi o tem govorili. In ona reče, jaz rečem, ne morem, jočem, hudo mi je. In rekla, veš kaj, zdaj pa, ali se fentaš, ali pa greš iz vloge žrtve ven. Okej. To je bil za mene največji udarec in največji focen, kar sem jih kadarkoli v življenju dobila. In strašno sem bila žalostna, da je to meni sestra takrat rekla. Ampak moja sestra je s tem meni rešila življenje. Ker ko je mene to tako fejst zabolelo, kaj je meni sestra rekla, kako ona mene ne razume. V vlogi žrtve sem. Takrat sem že bila na nekih predavanjih, v London sem hodila, na Landmark Education, in sem že nekaj vedela o tem. In stojim za tem, da ni človeka, ko bi bil tako močno v vlogi žrtve, ko sem jaz bila. In ja, in sem začela delati na sebi, dragi moji, tu se pa začne. Zdaj smo malo povedali zgodbo o tem mojem propadu, totalnem propadu. Potem se pa začne odločitev, da bom nekaj naredila iz svojega življenja. Začnem brati knjige. Prvo, kar sem se začela ukvarjati, je bilo, da sem ogromno knjig prebrala na temo, kaj so misli, od kod pridejo, zakaj se nam pojavljajo. In ravno zaradi tega sem vedela, da misel je samo misel. In mi damo predznak, ali je dobra, ali je slaba, ali nam služi, ali nam ne služi. Danes pa jaz vem, da misel je samo misel. In misel, ko gre čez mojo glavo, ne glede na to, kakšna je, samo rečem dobrodošla. Ok, ne potrebujem te, ali pa, ti si pa lepa, tebe bom pa obdržala. Danes znam jaz kontrolirati svoje misli, oziroma zavestno mislim to, kar mislim. Ok. Ja, smo dali glih zadnjič, pa se verjetno niste prijavili na 10 ali celo več kot 10 mojih najljubših knjig, sem dala seznam ven. Tako da drugače pa Dr. Joe Dispenza, Placebo ste vi,
je nujna za prebrati. Potem recimo podedovane družinske travme. Potem Življenje je tvoje od Louise Hay. Ogromno teh knjig je. Dajte mi napisati mail, pa vam bom poslala ta mail s Planet ljubezni, ko ste dobili, mi napišite mail, pa vam bom poslala seznam teh knjig, no? Ok, da se ne bom zdaj tu ustavljala. V glavnem, prvi korak je tako je. Ok, moj slogan, ko sem se zavedala, če sem skreirala vso to sranje, se pravi, lahko skreiram tudi sanje. In na tisti točki je šla Nataša kreirati sanje. Ne več sranja. Sranja ni bilo več v mojem življenju. Ok. Se pravi, postala sem odgovorna. Zdaj mi tu pišete, bivši hoče odvzeti otroka. On hoče to, on hoče to, on hoče to. Jaz govorim resnico. Kdo je odgovoren za vse v življenju? Jaz, vi, vsak po svoji strani. Noben drug. Ok, in vse to se da spremeniti. Vse. Prva, najbolj pomemben korak je sprejemanje odgovornosti. Jaz sem odgovoren. Če sem jaz vse to ustvarila, skreirala, se pravi, lahko ustvarim tudi sanje. In sem šla ustvarjati sanje. Drugo, kar je meni najbolj pomagalo, je hvaležnost. Se pravi, jaz sem v enakem življenju, z enakim starim avtom, starim stanovanjem, enaki odnosi, enako nič denarja, vse, v istem življenju, ko sem ga prej živela in ko sem bila strašno nesrečna, sem v isti pojavnosti od odzuni, resničnosti, ki sem jo živela, postala najbolj srečen človek na svetu. Nisem imela takrat več denarja, nisem imela boljših odnosov, samo jaz sem postala srečna. Vaja, vaja, vaja. Vse se to da, vse to jaz učim v svojem programu Pot do sreče in notranjega miru in vsi tisti, ki bi se nameravali danes vpisati, evo, imate 20% popusta na moj program. Ne vem, to mi je zdaj prišlo in sem povedala. Se pravi, smo rekli, odgovornost, hvaležnost, vaditi hvaležnost. Hvaležnost je veščina, ki se jo vadi, dan za dnem, ki se jo zapisuje. Začela sem pisati, začela sem zapisovati, od nove zgodbe, do hvaležnosti, do svojih želj, ni celo stanovanje sem imela popisano, cel hladilnik polepljen, v kopalnici so mi veseli listki, vse posod sem same listke gledala, ok? Tretji korak, ki mi je rešil življenje, je meditacija. Se pravi, začela sem umirjati svoje misli. Ni pravilne pa narobne meditacije, samo začnite meditirati. Kdo reče, da ne deluje meditacija? Tisti, ki ne meditira oziroma tisti, ki ne vztraja dovolj dolgo. 3 ključne sestavine, ko ne smejo manjkati, tako ne smejo manjkati v kruhu moka, voda pa sol, pa kvas, ajde, so pa pri tem, da dosežete to, kar jaz danes živim. Disciplina. Sem hotela, ne vem zdaj, kako bi povedala, ali bi obrnala ali ne bi, pa bom kar tako povedala. Disciplina, potrpežljivost, ok, in doslednost. Se pravi, disciplina je ključna. Vsak dan počnem to pa to pa to. Vsak dan meditiram, vsak dan pišem hvaležnost, ne? Zdaj pa 3 dni bom, pa 3 mesece ne bom, pa spet 3 dni bom, nič ne bo iz tega. Ok, iz te moke ne bo kruha. Potrpežljivost. Zakaj potrpežljivost? Potrpežljivost glede dokazov, glede manifestacij. Se pravi, če sem zdaj 40 let ali pa ne vem, 35 let mislila in govorila to, kar nočem živeti, se pravi, ne gre zdaj čez noč, se pa zgodi eno noč, mogoče po 1000 nočeh pa pride do prvega dokaza, to pa deluje. Odgovornost, hvaležnost, meditacija, nova zgodba. Imate moj video na YouTube kanalu, podrobno razložim novo zgodbo. Se pravi, začela sem govoriti novo zgodbo. Začela sem govoriti to, kar želim živeti, ne kar sem trenutno živela. Spimo malo vode, da se malo zadiham. To vse jaz učim, se pravi,
vse to, kar vam zdaj govorim, so tudi koraki v mojem programu Pot do sreče notranjega miru. Afirmacije. Vsak dan vam devam posnetke na YouTube, na Facebook. Moja današnja afirmacija. Postanite papiga. Se pravi, jaz posnamem za vas afirmacijo, tisto, ko jo jaz afirmiram tekom dneva, in jo cel dan mantram, ponavljam. In slej ko prej bom to tudi živela. Ok, kaj pa zdaj afirmirate? Strah me je, ne vem, kako bo, bolana sem, bivši mi hoče sina vzeti, nimam denarja, nisem ljubljena, nimam se rada, noben me nima rad, življenje je težko, življenje je borba. To boste živeli. Kar ves čas mislite, ponavljate, afirmirate. Ok? Tako da, in to je treba zdaj zamenjati. Se pravi, treba je začeti. Cena za novo življenje je to, da staro življenje umre, da ga zbrišemo, da zgine. Ok, to je cena. In tu nam ni fajn v starem življenju. Če hočemo pa novo življenje, ga je pa treba začeti graditi. Gradite ga pa tako, da vse informacije, ko vam jih popolnoma brezplačno dajem na YouTube kanalu Planet Ljubezni, vsak dan za zapisi, na Facebooku, Instagramu, TikToku, ne vem kje vse. Pej se trudim za to, ker dobršen del dneva mi gre za to, da vse to naredim. Je treba upeljevati v svoje življenje. Brez tega pa ne gre, dragi moji. Se pravi, treba je vzeti nek papir, kuli in si je treba izpisati. Aha, to je rekla, to je rekla, to je rekla. Ok, zdaj bom pa to vadil. In pol je treba to vaditi, se pravi, vi dobite od mene informacijo, to je moje znanje, ki ga jaz živim, ampak do vas pride informacija. In če želite, da postane vaša navada in da postane vaše znanje, se rabite tega naučiti. Naučite se pa tako, da to upeljujete v vaše življenje in da postane nov način vašega življenja. Meditacija, hvaležnost, nova zgodba, odgovornost. Zdaj pa vam dam en primer, recimo, kak jaz danes živim. Se pravi, pred pol leta so se v moj program, zdaj dobro me to poslušajte, ker je zelo, zelo pomembno. Recimo pol leta, ne vem, kdaj se sploh ni pomembno, so se v moj program vpisovali samo ljudje, ki so, program je plačljiv, ki niso imeli denarja. Ok. In kaj danes Nataša naredi, ko se je nekaj takega zgodi? Se pravi, ok, ja, nimajo denarja, ok, se pravi, še vedno jaz zdravim nekaj preko sebe, ker jaz nisem imela denarja, ne? Se pravi, grem vase vedno pogledati. Ok, jaz imam v sebi magnetek, s katerim privlačim popolnoma vse v svoje življenje. Čist simple. Tu je magnet, to prihaja meni. Magnet prihaja k meni. Ali ljudje, situacije, službe, denar, zdravje, karkoli. Jaz privlačim. Jaz sem odgovorna za to, kaj pride do mene s tem svojim notranjim magnetkom. In ker je bil moj notranji magnetek glede denarja še vedno naravnan na pomanjkanje, na stisko, na hrepenenje, na strahove, sem pritegnala take ljudi. Ampak takoj, ko jaz vidim, da se izven mene nekaj dogaja, kar meni ni fajn, poiščem pomoč. Se pravi, vedno rečem, če bi znala sama, bi rešila že sama. Ne znam sama, tako tudi mašino v avtu ne znam sama popraviti, pa ne vem, špegla zamenjati. Se pravi, poiščem mentorja, terapeuta, coacha, mentorski program, karkoli, ki mi na tem področju pomaga. Ok, in zdaj ste vprašali, katere knjige berem. Zdaj berem tole, se pravi, Skrivnosti milijonarjevega uma. To sem jaz sama sebi kupila za božička, pa veliko stvari sem si letos privoščila. Ja, Skrivnost milijonarjevega uma.
Se pravi, jaz rabim svoj notranji magnetek spremeniti, da lahko postanem milijonar. Ok? Ali pa, da lahko v svoje program pritegnem ljudi, ki pa imajo denar in ki ga bojo z lahkoto plačali. Ok? Ker bojo videli strašansko vrednost v njemu, kar tudi je. Stojim za tem, da je fantastično najboljši program. Če ima kdo kaj za vpraša, dejte, no. Ne vem, sem jaz govorila. Kako vam je bilo do zdaj? Ste dobili kakšne informacije pomembne? Boste lahko kaj spremenili v vašem življenju? Malo mi napišite tudi spodaj. Super je, hvala. Bi še radi kaj izvedeli? Kaj bi vam še povedala? Kaj še dela? Ja, hvala. Ja, v živo imam zdaj 17. januarja je v Vojniku v knjižnici predavanje brezplačno, potem februarja grem v zapore predavati, v Ljubljano, na Povšetovo so me povabili, pol imamo februarja, Sabina, pomagi mi, kaj še imamo februarja? Še en kraj, pa vmes je januarja, Maribor ni, vmes je Gornja Radgona še, marca pride pa Nenad Petkovič, to je trenutni moj, bom na tole Škoda nekaj povedala, trenutni moj terapevt, ja, po PERT metodi delama, krasna metoda, ki se jo bom po vsej verjetnosti šla tudi sama učiti, ker je res krasna metoda. V 15-20 minutah rešiš svojo notranjost na določenem področju, ki ga želiš rešiti, ne. Tako da marca imamo z Nenadom skupaj v Ljubljani predavanje. Zdaj pa Škoda. Se pravi, dobro me poslušajte zdaj. Za vse tiste, ko vam je se Škoda, ne vem, iz Maribora v Vojnik pripeljati, pa iz Maribora v Ljubljano, pa iz Maribora ne vem kam. Ok, veste, da sem jaz iz Žalca. Vsi, ki me poznate, veste, da je moj angel, moja rešiteljica, moja vzornica, moja inspiracija, moj navdih, Ana Vučevič. Ok, imate tudi njene videe na YouTubeu. In jaz se pelem po en stavek v München, na Dunaj, v Zagreb, v Ljubljano, kjerkoli je ona. Ni izgovorov. Ok, ni izgovorov. Tako da tisti, ko se boste odločili, da želite res drugačno življenje na bilo katerem področju v življenju, boste dvignili svojo rito in boste šli na konec sveta zato, da boste mogoče dobili en stavek, ki vam bo spremenil življenje, da ga boste slišali. Ok? Tako da, to je to. Veliko uporabljate, pišete, da veliko uporabljate že vse, ja. Brez uporabe ne gre. Se pravi, hvaležnost je veščina, ki se jo vadi. Meditacija je metoda, ki jo je potrebno uporabljati, da dobimo njen učinek. Moje življenje danes je posledica meditacije. Se pravi, meditiram, se pravi, grem v meditativno stanje, da umirim svoje misli in da slišim svojo dušo in svoje srce. In moja duša in moje srce reče, Nataša, tvoj naslednji korak je to. Nataša, rabiš narediti YouTube kanal. Nataša, rabiš predavati po celi Sloveniji. Nataša, rabiš se vpisati v tisto šolo. Nataša, namesto tega mentorja plači onega mentorja. Jaz dobim v meditaciji odgovore. Tu not odgovorov, dragi moji, ne boste našli. Tu not so odgovori. V vašem srčku, v vaši duši, vse, kar rabite, imate tu not. Srečo, radost, veselje, užitek, joy, zdravje. Vse imate že. Vse. Vse je že rešeno. Vse vaše želje so že v vorteksu uresničene. Edino vaše delo je dvig vibracije, da pridete na vibracijo želje.
Ok, dvigujete z metodami, s koraki, vsak se poklopi in želja se manifestira tudi v fizični obliki. Tako da čisto simpel je, ko se enkrat tega naučite, res preprosto je. Tako da, če bi kdor želel teh 10 ali koliko knjigic, ne vem, ko sem jih jaz prebrala, ko so mi res spremenile življenje, napišite pol mi mail, pa vam bomo poslala, pa mi v Messenger napišite, 12 knjigic je, ja, ali pa mi v Messenger napišite tisti, ko bi radi več denarja, definitivno Skrivnosti milijonarjevega uma priporočam. Zdaj, to je to, če boste vi sam prebrali, se pravi, zakaj sem jaz uspešna, ko pa isto meditira vizualizacija, če metoda, ko sem jo pozabila omeniti, imate tudi posnetek na YouTube kanalu, če ga še ni, še bo, ko podrobno razlagam o vizualizaciji kot o zelo, zelo pomembni metodi. Kreiranja, to so metode, ki vas pripeljajo do tega, kar si želite. Se pravi, jaz, ko tu noter slišim informacijo, si recimo počrtam s svinčnikom v knjigah vedno. In kaj naredim potem? Takoj, ne jutri, pa ne danes, ampak zdaj. Ta trenutek začnem informacijo uporabljati, jo vaditi, ozaveščati, kako razmišljam, milijonarji tako razmišljajo, jaz tako razmišljam, ok, še vedno razmišljam kot reven človek, v redu, rabim svoje misli spremeniti. Se pravi, takoj začnem informacijo uporabljati. In to je razlika med nekom, ko lahko na 1000 knjig prebere, gre na predavanja, gre na terapije, gre ne vem kam po celem svetu, ampak nič ne naredi sam za to pol. Se pravi, ne vpelje teh informacij v svoje vsakdanje življenje. In zato nekaterim uspe, nekaterim ne. Jaz pa takoj, ko za neko tehniko, veščino, metodo slišim, jo začnem vpeljevati v svoje življenje. Ne jutri, zdaj, ta trenutek, ker vse, kar imate, dragi moji, je ta trenutek. Edino ta trenutek je resničen. Preteklosti ni, prihodnosti ni. Zdaj, ta trenutek je resničen. Jutri ne vemo več, če bomo. Ne vemo. In ravno zaradi tega si vedno rečete, kaj če je danes moj zadnji dan? Tako jaz živim, ko me vidite, ne vem, na televiziji, pa v cajtningih, pa ne vem kje. Jaz si rečem, kaj če je danes moj zadnji dan, pa veš, da bom tole naredila. In vse blokade in vse strahove čistim s tem. To ne pomeni, da jih nimam, še vedno jih imam, še vedno sem sam človek in tak naprej. Ampak grem skozi to. Meni ni problem. Dobro, zdaj strahu več ne čutim. A veste, to gre pol tako hiter. Ne znam vam to povedati. Se pravi, živi svoje življenje, veš, zakaj si tu. V meditaciji se te pojavi, jaz rabim to pa to v življenju delati in začneš to delati, ker obstaja ena formula, ko se reče MOAR, si jo lahko zapišete, MOAR, moar, misel, pride misel, Nataša napiši knjigo, pride občutek, kako bi bilo lepo, da bi jaz res knjigo napisala, pa da bi bila bestseller, pa da bi jo ljudje brali, pa da, pride občutek. Ampak kaj je pa ključna sestavina do tega, če jaz želim svojo knjigo enkrat v roki držati, ali pa da jo boste vi prebrali, je pa akcija. MOA, akcija. Akcija proti knjigi, akcija proti lepšemu življenju, akcija proti več denarja, akcija proti zdravju, akcija, da bom bolj sebe imela rada, akcija proti temu. To ne pade z lufta, čeprav veliko pade z lufta, ampak se pravi, konstantno, disciplinirano, vsak dan je treba korake, akcije delati proti temu, da se bojo vaše sanje uresničile. Brez tega ne gre. In ko je meni celi depresivni, objokani, na dnu, rekla ena gospa, preberi to knjigo, začni piti ashwagandho, začni vsako jutro piti
sveže stisnjen sok pomaranče, uporablji C-vitamin, nabav si CBD kapljice, to tehniko začni uporabljati, to, ono knjigo preber. Kaj je Nataša naredila? Takoj, zdaj, ta trenutek je to naredila. In več časa, energije in tudi denarja boste investirali v svojo rast, bolj vam bo vse ratalo, kar ste si kadarkoli zaželeli ali pa si še boste zaželeli. Tako da, če še ima kdo kako vprašanje, drugače bomo počasi zaključili. Ja, na mail planetljubezniafnagmail.com napišite sporočilo, da želite dobiti seznam teh 12 knjig, no. Saj jih je bilo še več, ampak okej, 12. Jaz upam, da sem vam danes dosti povedala. Bomo te zume delali, ne vem, enkrat na 2-3 mesece, ker v tem času v 1 uri res ne gre, ne gre, nikakor ne gre, da bi vam vse tehnike, vse metode, vse korake, tu je še tehnika, ali ne bi bilo lepo, pa tehnika zakaj za to, pa vizualizacija, Planet ljubezni @gmail.com, ja. Napišite, da želite ta seznam knjig, drugače pa 15.12., ne vem, kdaj je to, 15.12., spremljite na moji YouTube, na moji Facebook strani. Hvala, ja, jaz tudi, Viktorija, hvala. Pripravljamo z Sabino mojo ful lepo darilo za vas. To so čarne lastnosti dreves. Vsi, ki me poznate, veste, da obožujem naravo, da sem ves čas v naravi, da nabiram čajčke, rožice, da objemam drevesa, da rada hodim bosa, da sem najraje gola, da spim v avtu, da spim v prtljažniku, da spim na plaži, se tudi v hotelih pa v apartmaju, ampak okej. Ampak vseeno, to sem jaz, Ana. Tako da boste dobili čarne lastnosti dreves. Se pravi, izbrali si boste svoje drevo, 12 osnovnih dreves sem napisala in si boste izbrali drevo in dajte delati obrede s tem drevesom, ki so tam noter opisani, in zagotavljam vam, da se bo vaše življenje spremenilo. Se pravi, jaz ne morem namesto nikogar čist nič narediti. To je tako, da zdaj rečemo, Viktorija si želi shujšati 15 kilogramov, gre v fitness, jaz ne morem namesto nje delati, bo rabila delati sama. In isto je v programu, mojem Pot do sreče in notranjem guru. Jaz vam dam fantastičen program s fantastičnimi metodami, posnetki, ni da ni, vprašanji, s katerimi se poglabljate vase, raziskujete sebe, kdo ste, kaj ste, zakaj ste. Dam vam 100% novo življenje, vam garantiram, s tem programom dobite. Sam ne morem ga pa delati namesto vas. Tako da, če se je kdorkoli odločil, začutil, danes imate 20% popusta na program, napišite na mail ali pa na Messenger mi ali pa kamorkoli hočete, pa se dogovorimo za vaš naslednji korak. Tako da, rada vas imam, hvala vam, da ste bili danes z menoj, res hvala, zelo sem vam hvaležna. Želim vam čudovit december, čudovite praznike, poklonite sami sebi, objemčke, poljubčkite se. Jaz se kar sama poljubčkam, pa kar sama se pocartam, pa kar sama se pobožam. Okej, prvo rabite to sebi dati, sami, če hočete, da bo kdo od tamle prišel, pa vam to dal. Se pravi, prvo rabite imeti, sami sebe rabite imeti rade. Okej, same sebe. Pol, tako sem zadnjič napisala, kako sem napisala? Ko si srečen sam s seboj, vse okoli tebe cveti, odnosi se spremenijo, vse se spremeni, vse. Tako da, hvala vam iz srca, jaz upam, da vam je bilo okej, da spremljite me, pa pridite me kdaj v živo pogledati, no, kaj ste taki, da se objamemo, da vam dam enega ljubčka, pa da vam stisnem rokico. To si zelo želim. Pridete. Okej, hvala vam. Čau, dio. Čau.